nisem najdla pravih občutkov niti v kvalifikacijah, niti v polfinalu, ampak sem pač ustrajala in sem se uspela uvrstiti v finale. Zdaj sem vesela, v bistvu, da mi je ratala tekoča vožnja in da sem kljub eni napaki v zgornjem delu se uspela ponovno zbrati in odpela do konca naprej. Je bilo še rezervice. Za drugič.